Torej, lep pozdrav, še začenjamo z novinarsko konferenco Meta Evropski ritem za sezono 2012-2013. Se pravi, kot veste, v četrtek ob 20. uri začetkom Olimpija Ljubljana že ne se jaz, na to vredu, kaj si pa ne pošli. A ja. Sam tudi večji na glasi. Ano, prosti. Prosti. Se pravi, gre za prvo kolo kvalifikacij za Evropsko ligo, še par teh usporednih informacij. Vstopnice predprodaji, kot smo že sporočili, 8 evrov, 10 na dan, do 14. leta to vključuje tudi otroki, ki so že dopolnili 14. leto, skoraj 40 let brezplačno. Kar se tiče gostov, Luksemburžani Ljubljano pripotujejo jutri ob 12.30, na stanju bo hotelu Mons, na Stožicah bodo uradni trening opravili jutri ob 20. uri, se pravi tako po nekako teh evropskih standardih v času tekme. Mi bomo trenirali pred njimi, ob 18.30, ne, 45, dobro. Kar se tiče povratne tekme v Luksemburgu, bo ta ob 18. uri, ker je njihova razsvetljava, pač ni po standardih UEFA in tekma ne mora biti v večernem terminu. Kar se tiče našega spiska igralcev za te dve prvi tekme, oziroma za prvi kvalifikacijski krog, Inigo Sarasola in Lopa Skera še nista na tem prvotnem spisku igralcev, ker sta klub prišla po roku za prijavo ekipe za prvi krog kvalifikacij, tako da za četrtko nastop ne konkurirata, če se Olimpija vrsti naprej, mi potem lahko naknadno vrstimo na ta spisek. Mi in grede Olimpija še nikoli ne izgubila evropske tekme na Stožicah, oziroma na možno tudi nikoli ne izgubila proti neslovenskemu nasprotniku. Kar se parkinga tiče, verjetno, da ne bo to prišlo na te prost izhod. Z nami dva gosta, trener članskega moštva Edvin Šiljak in vezni igralec Andrej Lovrečič, oba bo stano voljo do vaše vprašanje, se bomo kar standardno z neko klasično napovedjo z obeh stran. Se pravi, Edvin, je bolje nekako bolj na deset leta. Bo mikrofon mi bo slišal, lep pozdrav vsem. Ker preveč, da bi govoril na sprotniku, zelo težko, ker jih ne poznam, iščemo se, zbiramo določene podatke, rad bi dobil kakšne posnetke, tekam, da vidim sploh, kako igrajo te informacije, kakšne sisteme, vse, kar imam na voljo, je trenutno internet, tako da celo sem dobil podatek, da je moj soigralec igral v tem klubu, to je vse, kar lahko govorim. Kada je rekel trener, ekipe ne poznamo prav dobro, tako da moramo se pripraviti na našo igro, se sredotočiti na se in pokazati to, kar znamo, pa to ne na pozitivni rezultat. Dobro, od neka uvodni mesec, zdaj pa se jasno oba gosta na voljo za vaše vprašanje. Če ne se zanima. Novi igralci, tako mi pa je to. Naši igralci, dovoljšeni igralci, večina igralcev je pripravljenih. Mislim, da komu bi se čakali, da bi igrali to tekmo, da se že začne. Ker vedno, da malo bo zdaj 4 tedne v udarstvu, kot kar smo začeli priprave. In zato pa so priprave, da se pripravimo in da se začne že tekmovalni del. Nekaj najlepšega je, mislim, da bo tudi za igralce, da bojo točno prišli tekme in da bomo, kot vidimo, po razporedu, da bo tekme četrtek nedelja, dve tekme na tedne dni. In, mislim, da se vsi skupaj veselimo že teh tekem.
so vsi ozdravljeni, tisti, ki so bili mogoče še pred kratkim vprašljivi zaradi poškodb oziroma bolezni, konkurirajo za ekipo? Ozdravljeni, konkurirajo vsi. Pri meni moj pokazatelj je v odnosnem igrišču, kako trenirajo na treningu, kjer tudi gledam njihovo dnevno formo od igralcev. Tako da vse je na igralcu. Kako me bodo prepričal, tisti bo igral. Ernik, te je mogoče malo zmotil. Mečkeno število pripravljenih tekem si imel v bistvu samo voljo. Ponevati ti je mečken več vse, ne? Ampak dobro, ta zgodan začetek v Evropi, to se naša zgodan. Tako, zgodan začetek v Evropi nam ni omogočil, ker enostavno težko smo najdi, težko smo najdi nasprotnike za pripravljene tekme, tako da potem smo to, kar smo imeli, štir smo imeli, odigrali smo, imeli smo tudi lepo število treningov, tako da je pa res, da te tekme, katere bojo zdaj prišle, bojo samo, jaz upam, tako sem tudi planiral, da se stopnjuje stopnjuje stopnjuje. Ker prvenstvo tudi se zdaj še dolgo. Kar nekaj novincov je spet prišlo, kljub poveti, kljubi, kar ponovat, 5-6 igralcev vedno. Ja, zamenja, ne? Res je, ne? Idealno, v nogometu ni idealnega, ne? Tega nismo, to vsi vemo. Idealno bi bilo, če bi prvi dan priprav bili vsi zdravi, da bi imel na razpolago, vse igralce na razpolago in da bi potem že prvi dan lahko z njimi, lahko jih uigral in začeti priprave. Je pa res, da kot vemo, nekaj reprezentantov je imel podaljšen dopust, ko se kasneje priključal, potem se imel, so prišli iz dopusta, recimo imel angino, bil 10 dni antibiotiki, recimo Fink je bil odsoten za do 2 meseca, pa potem namesto, da bi začel priprave z nami, je tudi on imel angino. Tako da je skozi eni določeni mehni problemčki, ampak na to se ne osredotočamo, gledamo pozitivno. Nič ne bomo pustili, da bi nas karkoli destabilizirali in gledamo res samo pozitivo in da bomo vsako tekmo dobro odigrali maksimalno. Hvala, sem to povedati. No? Če, tako kot si končal lani sezono, si zdaj spet dodal 5 novih igralcev in moraš spet nekaj na novo, ne delati z ekipa. Res je, to je trenerski posel, kjer je na nek način nehvaležen, ker enostavno, ko nekaj začneš pa da nadaljuješ, bom rekel, se ti malo spremeni, malo poruši, pa poskušaš spet na novo delati. Časovno sem malo omejen, ker je pozno so ti igralci prišli in nisi to hitro, ne moš to učiti časa, v to kratkem času ekipo igrati, poskušaš normalno. Poskušam prenesti določene stvari na igralce čim prej, da akceptirajo te zadeve. Je pa vse, bom rekel, prilagojeno na čas dela svoje in bomo poskušali normalno čim boš to prenesti in čim hitreje na igrišče ta pozitiven rezultat. Evo, Vicente je tudi se priključil, slab teden trenira z nami, ker vem, da je zamudil, da je bil poškodovan. Vendar njegova konstitucija telesa je čisto drugačna kot ostalih, je zelo lahko, tako da je že hitro noter prenesel. To je tudi, recimo, da njega, je pa tudi vsi igralci pridno trenirali, so pokazali res eno dobro zalaganje in moram jih pohvaliti, da so me presenetili in da so zelo na visokem nivoju prisotni na vsakem treningu, da delajo res 100% in upam, da bo to preneseno in da se pokazali na tekmah. Mogoče ta nedeljska tekma super pokal, ki je hotel zelje, ne vem to, da je med dvema tekmama. Danes je tiskovna konferenca za... No, vse za to... Danes je tiskovna konferenca za... Za Luksemburžan. Kje rezultat bi zadovoljil? Luksemburžan. Če Luksemburži. Vsak pozitivni rezultat zmaga. Tudi, ne smo tesni. Pozitivni rezultat. Dilema vratarska. Ja. Pri meni? Ja. To pa odloča bolenski trener. Seveda, ker on z njimi dela, ne? On dela z njimi večina treninga. Ok, sem verjetno, imaš ti glavno besedo, pa lahko. No, on se vidi, da ja, no,
malo, jaz sem glavni trener, kateri jaz tam končno, vendar se posvetujem s mojimi sodelavci, katerimi določene stvari sugerirajo, predlagajo, pa pa jaz sem pa tisto tem, kateri se odločim. Pa se sliži mogoče odločen? Pa dotekujem še dva dni, da lahko ima se katera sprememba, da bomo videli prav za korak. Kako se je, vemo, da je na tvojo pobudo prišel ta pomočnik, ne? Gospod starejši, da se na pozabu, kako se piše, to je tudi, ja, že bomo ti ne pove. Kako se je vklopil v to, v bistvu, zadnjo novo sredino? To bi mogel pa njega prašati, no, cijelova igralca. Ja, za igralca, no, mogoče se za ne. To je bilo vprašanje za igralca, ne za ne. Ja, mogoče za ne, ali kako je delati, recimo, z enim takim starejšim gospodom? Ja, vidi se, da je gospod starejši, da je dal marsikaj skozi in mislim, da smo dosti pridobili z njim, da se meni všeč, da je človek miren, pozitiven, prenaša na nas igralce dosti zanimivi stvari, ne samo nogometnih, tudi življenjskega vidika ti lahko kaj pove. Tako da mislim, da je dobra stvar, da je prišel in tudi med igralci, kot se pogovarjamo, je čisto v redu in smo ga sprejeli s prvimi rokami. Snižemo sam guzer, tako da se bova. A drugi čaj, drugi čaj, drugi čaj, bila samo čiskala se doma. Ja, pa bom pa rečio na vprašanje. E, se ti si že to vprašal, da bi bilo treba, ne? Napad, vemo, da pač od napada je veliko odvisen, sploh v teh tekmah proti na papirju lažim nasprotnikom, treba je zabiti gol. Je tukaj tudi kakšna dilema, ali skozi te pripravljene tekme smo mogoče lahko videli že, kako ne bi izgledal to. V našem času ni lahkih nasprotnikov, niti na papirju. Mislim, da se je to mnogo krat pokazalo. Igralci bodo mogli dati svoj maksimum, svojih 100%, vsako tekmo zahtevamo od njih. Odvisno pa ni vse od napada, ne? Ker nogomet igra 11 igralcev na igrišču, ker se štartajo in še ostali, kateri so na klopi. Ker zmaguje celotno moštvo in izgublja celotno moštvo. Ker nekdo ima mogoče trenutno večjo minutažo, ostali mogoče malo manjšo, vendar od nekoga, kateri ima manjšo minutažo, je lahko njegova minutaža celo večja oziroma več prinese tista manjša minutaža, kot je nekdo, ki igral celo tekmo. Lahko se spomnimo Solskjaera, primer, kjer sem tudi igralcem povedal, ker prihajam noto po 15-20 minut, pa je več naredil kot nekdo, ki igral celo prvenstvo oziroma celo tekmo. Tako da mi radimo celotno ekipo, celotno grupo in vsi igralci morajo se zavedati tega in biti pripravljeni vsak svoj delež pridodati v vsakem trenutku. Tako da je pa res, da tekmo, kateri začne pač 11, kateri na trenutno stanje ekipe in moje odločitev. Potem prvi je seveda faza obrambe in potem na to faza napada. Je pa res, da če je dobro obrambe, potem tudi dober napad. Napadalci so zadolženi, da dajo gole, obramba, da odbrani in čim več golov bomo dali, tudi boš uspešni bomo. Cilo sem bolj na to, a lahko pričakujemo špore, da se to prvi postavlja, ne. Enega mladega fanta na taki evropski preskušnji. Bomo pa videli, vse odvisno, kako bo se obnašal tudi na treningu, kako bo še dva dni do tekme, kot sem povedal. In v teh dveh dneh se marsikaj spremeni v moji glavi. V bistvu idem 4 dni nazaj sem imel en koncept, 2 dni nazaj sem že spremenil v drugi koncept, tako da bom počakal še 2 dni, da vidim, kaj je pa tako. Še enkrat mi je bo res je mlad, ima kvalitete, vendar to bom mogel še dokazati s trdnim delom. Ravno po tekmi, po zadnji prijateljski tekmi, je
Brazilc Vicente v garderobi, ko je gledal s tribune, je prišel noter in samo rekel, fantje, lavoro, lavoro, lavoro. Zato, znaš, ti prevesti to, kaj pomeni? Mislim, da vsi. Tako, mislim, da vsi veste, kaj je hotel pokazati, da samo s tem se lahko pride daleč, da je sam to dojel in kar je super, kar je pozitivno in upam, da ti igralci to sprejeli. Tako da, je reč pora, mlad je, v nogometu ni mlad star, ampak samo dobro, da si pa asija nisi. Bomo videli, upam, vse na najboljš, računam na vse igralce, tako na vse napadalce, kot ostale seveda, ne. Bomo pa videli, kako bo šlo. Pustimo se presenjati. Pa še za nea mogoče, da zaključim ta sklop mojih vprašanj. Zdaj še počnem. Po odhodu Dareta Vršiča, v bistvu si nekako ti prevzel to vlogo prve violine. Mislim, saj zdi se tako, saj zdaj me govorite, ne bi pripravil, ampak jaz mislim, da bi to tako mogli biti. No, da vas nam presenete. ti zdaj verjetno to godi, ne, ker imaš minutažo primerno temu, kar kažeš na igrišču, oziroma kar znaš, no? Mislim, to je samo ali nekaj spomeni. Jaz mislim, da to... Mislim, da bom igral in sem igral isto. Mislim, igral sem tako, kot bom igral zdaj, kljub temu, da Dare ta ni. Mislim, rad tega lidera, zdi se mi, da bi to lahko bil ti. To pa mora igralec pokazati na igrišču zdaj. Da se reče, da sem jaz lider, to ali pa nekdo, to ne gre, ne. To lider se naredi, mislim, da obrže ven ekipa, tako da... Zakaj ne? Upam, da bom pokazal to, kar znam in vsako tekmo več in da bom jaz starša, pa bodo drugi, pa tudi vredno. Tu bo da vam zdaj tudi to golo, da je sezone kar nacifla na dresu. A ja, to je, da, ne mišla. Ali še kakšno vprašanje bo še? Če ne, hvala lepa za obisk. Pa si vidimo. Evo, budu se sve da sam pogrešio na tih slova.